službo rad pridem zato, ker opravljam delo, ki me veseli, poleg tega pa dejansko res verjamem v naše poslanstvo in to je, da pomagamo ljudem in da izboljšujemo kvaliteto življenja. I like to come to work in the morning because of the multicultural environment, the positive working environment, and also I try myself to give my best so that my colleagues also want to come to work in the morning. Delovno okolje v Novartisu je res dinamično. Vsak dan te čaka nekaj novega in to me res navdihuje. Poleg tega imamo super kolektive, s katerimi te izzive lahko rešujemo vsak dan. Glede na to, da večinoma delam na lokaciji, se vedno veselim krajših odmorov ali skupnih kosil s sodelavci iz različnih koncev lokacije. Všeč mi je, da lahko balansiram med dnevi, ko sem v pisarni, poklepetam sodelavci, grem s kolegi iz drugih oddelkov na kosilo, pa med dnevi, ko mogoče nisem najbolj družabna, pa lahko ostanem doma, pa se izognem nekim stresnim impulzom, sploh res ob stresnih dnevih. Inovativen, napreden, pogumen in odločen. Prostor za neprestano učenje in razvoj. Multicultural, dynamic and challenging.